Danes se pogovarjamo o Škofji Ločanem, Nejcem Broderjem. Nejc ima za sabo in še pred sabo zelo pestro in uspešno športno kariero. Začel je kot alpski smučar, se na to presmeril na smučarski tek. Bil že tam nekje pred 10 leti naš najboljši tekmovalec v teku, udeleženc olimpijskih iger v Torinu. Po tekaški karieri tekmovalni je postal trener v smučarskem teku in tudi danes opravlja trenerja, vlogo trenerja v državni reprezentanci. In seveda tudi v tej vlogi je Nejc zelo uspešen, pa bova mogoče najin pogovor kar začela s tem Nejc. S prvim vprašanjem, recimo, Škofja Loka je bolj znana kot zelo uspešno mesto alpskih smučarjev. Ti pa si v bistvu iz alpskega smučanja v nekem obdobju presedlal na smučarski tek. Lahko rekel, kako je do tega prišlo? Ja, do tega v bistvu je prišlo na en zelo zanimiv način. Jaz kot alpski smučar ne bom rekel, da sem bil neuspešen, ampak še zdaleč ne toliko, kolikor kasneje v smučarskem teku. In alpsko smučanje je bilo za to obdobje že razmeroma zelo drago in enostavno družinski proračun tega ni več prenesel. Jaz sem pa vseeno želel ostati biti povezan z enim zimskim športom in sem si želel iti najprej v biatlon, ker pa takrat direktno biatlona trenirati začet ni bilo mogoče, sem pa najprej začel s tekom na smučeh. Tako da sem pač odšel v Kranj, takrat v klub, star 14 let in brez enega samega dneva na tekaških smučeh. To je bilo presenečenje in zame in tudi za vse ostale, ker sem se podal v povsem neznane vode, ampak svojo konstitucijo, kaj bom rekel, da sem bil vedno bolj suh in dobro bom rekel fizično pripravo, sem pa zelo hiter prišel v te tekaške korake začetne in bom rekel po sezoni ali dveh uvajanja tudi dosegel potem prve odmevnejše rezultate v mladinskih kategorijah na mednarodnih tekmovanjih. In takrat sem v bistvu ugotovil, da ta šport je pa tisto, kjer bi se jaz lahko najdel in z veseljem nadaljeval potem kariero. Zanimivo, ne? Torej, v smučarskem teku si se zelo hitro uveljavil kot zelo perspektivni tekmovalec, tudi že kot zmagovalec na mednarodnih mladinskih tekmah. No, vrhunec tvoje tekaške kariere v tekmovalnem delu pa je vsekakor bila udeležba na olimpijskih igrah v Torinu. Mislim, da si bil v tistem obdobju naš edini moški predstavnik v smučarskem teku. Tekmoval si v vseh disciplinah, od šprinta pa do 50 km razdalje, kjer si se tudi zelo dobro izkazal. Bi kaj povedal o tem delu športne kariere? Ja, tukaj lahko rečem, mečkam popravam, na tej olimpijadi sva bila dva, jaz pa še Jože Mehle, ampak takrat nismo se specializirali še toliko za kakšno posamezno disciplino, tako da smo v bistvu istočasno trenirali in šprinte in daljše razdalje. In če pogledamo nekoliko nazaj, jaz sem svoje prve točke v svetovnem pokalu osvojil na 30 km, potem zadnje točke sem osvojil v šprinterski preizkušnji, tako da lahko rečemo, da sem bil na nek način bolj univerzalen tekač, nisem se distanciral na eno ali pa drugo disciplino bolj posebej. Če se pa vrneva nazaj na to 50 km preizkušnjo, takrat moram reči, da sem presenetil tudi sam sebe. Tisti dan, če se ga spomnim nekoliko nazaj, je bilo v bistvu vse narejeno perfektno od priprave smuči, od same priprave na tekmovanje. Tudi forma tekaška je bila odlična in vožnja v tisti skupini, tako rekoč do zadnjih kilometrov, kjer sicer sem potem plačal davek nekoliko krčev in pa utrujenosti, je prišlo vse skupaj do tega, da sem bil na koncu 31 z minuto 10 zaostanka. Vsej sam rezultat po sebi ni nič odmevanega, ampak takrat pa zame osebno, predvsem pa kraljevska disciplina olimpijskih iger 50 km je bilo to vsaj zame vrhunski rezultat. Vsekakor. Če upoštevamo, da so v tem športu pravzaprav šampioni, tekmovalci predvsem iz skandinavskih držav,
iz Rusije, iz baltiških držav, iz držav, kjer ti rastajo z smučarskim tekom od malega gor, je ta rezultat nedvomno izredno dober glas, zlasti tudi, ker je bil zaostanek zelo majhen. Za tabo mislim, da ni bilo nikogar več v slovenskem smučarskem teku, ki bi na tej razdalji še tekmoval. Po olimpijskih igrah v Torino 2006 in potem kasneje po mojem umiku leta 2008 je res zazevala ena gromozanska luknja v slovenski tekaški reprezentanci, zato ker zdaj generacija, se pravi, so fantje stari okrog 21-22 let, ki zdaj prihaja in v vmesnem obdobju pa pač nobenega fanta ni bilo. Tako da ja, do tega trenutka, jaz sem si sicer potihem želel, da bi se letos na olimpijadi v Sočiju ta trend obrnil, ampak bo treba pač počakati še do naslednje olimpijade 2018 v Južni Koreji, da bo pač tudi moški predstavnik ponovno nastopil na teku na olimpijskih igrah. Po končani tekmovalni karieri si se zelo hitro uveljavil kot trener v tekaški ekipi. Danes si seveda trener državne reprezentance, hkrati upravljaš tudi vlogo serviserja, pomočnika trenerja, šoferja, skratka, v vseh vlogah se pojavljaš, kar praviš, tekaška ekipa je zelo racionalno organizirana in moramo vsi za vse delo poprijeti, vendar verjetno brez enega zelo bogatega strokovnega znanja in lastnih izkušenj tega dela ni mogel upravljati. Po končani karieri sem jaz najprej želel dokončati svojo šolo, kasneje za časa aktivne kariere nekoliko pustil ali pa zanemaril. No, dve leti nazaj je pa res današnji vodja, glavni trener Marko Gracer, me povabil k sodelovanju in prvo sezono v bistvu sem bil njegov pomočnik v evropskem pokalu, potem sem eno leto prevzel evropski pokal sam. No, pred to olimpijsko sezono, ko smo zgubili enega norveškega serviserja, me je pa Marko pač povabil zraven v žensko A reprezentanco in jaz sem to z veseljem sprejel. Je pa tako, kot ste omenil, ja, slovenski tek prvič ne razpolaga z nekim velikanskim proračunom, po drugi strani pa tudi ljudi, ki bi bili pripravljeni biti, ne vem, 200 dni na leto od doma, je razmeroma malo, tako da na koncu, čeprav je moja funkcija pomočnik trenerja in pa predvsem serviserja za dekleta pri izbiri smuči za tekmovanja, potem še vse ostalo od šoferja in pa vseh teh birokratskih oziroma ostalih zadev, ki pritičejo našemu športu. Ampak mene to delo veseli, jaz sem se nekako najdel v tem in moram reči, da zaenkrat izredno uživam, če pa dodamo zraven še te uspehe, ki smo jih pač v letošnji sezoni dosegali, je pa potem vsa stvar še veliko, veliko lažja. Vsekakor, seveda, tu ni za podcenjevati pravzaprav vsega bogatega strokovnega znanja, ki si ga že kot tekmovalec nabral, pa verjetno potem tudi v tej vlogi trenerja. Recimo, če samo vzameva biti serviser za smučarsko, za smuči, to se šteje v današnjem svetu smučanja kot, bom rekel, eno tako temeljno, visoko strokovno znanje, hkrati pa kot zbir nekih malih skrivnosti. Očitno se v te stvari zelo dobro vstopil, ker, kot vem, letos na olimpijadi je dobršen del uspeha naših tekmovalk bil tudi pravzaprav tvoj uspeh, ker si ti pripravljal smuči. Ne nazadnje tudi medalja Fabijanove je pravzaprav bila smučmi, ki si jih ti pripravil. Ali je bilo tako? Ja, zdaj tako lahko rečem. Pri nas v servisni ekipi smo trije. Je poleg mene še dva Slovaka, ki sta, bom rekel, predvsem zadolžena za izbiro samih maš, potem pa vse skupaj predata meni in jaz na samem terenu to zadevo stestiram in potem določim, katera maža oziroma katere smuči bomo uporabljali na dan tekmovanja. Ja, sigurno je pripomoglo k temu,
izkušnje. Po drugi strani pa jaz moram reči, da če pogledamo celotno mojo športno pot, tudi od alpskega smučarja naprej, je recimo alpsko smučanje mi dal eno izredno dobro vrlino, to pa je v bistvu občutek za drsenje. In iz tega občutka za drsenje, predvsem bom rekel pri smuku ali pa super veleslalomu, sem jaz potem nadgrajeval to, bom rekel, v tekaških vrstah in danes lahko rečem, da imam sam izredno dober občutek, predvsem, da vem, kdaj je ena smučka v druge hitrejša, ker tukaj glede na kvaliteto in pa glede na konkurenčnost tudi ostalih maš oziroma preparatov, ki jih uporabljamo za tekmovanja, so zelo majhne razlike, ampak te majhne razlike so tiste, ki so najbolj odločujoče potem v danih trenutkih in moram reči, da tukaj noter sem se pa res najdel in tukaj noter pa znam oceniti, kdaj je neka stvar dobra oziroma še boljša in s tem na nek način ja pomagal tudi Fabijanovi do osvojitve te bronaste medalje. To pomeni, da kot bom rekel strokovnjak, ki se uveljavljaš, lahko postaneš tudi zanimiv še za kako drugo reprezentanco, ampak verjetno imaš kar še načrte, da gradiš svojo športno trenersko kariero v naši ekipi, a ne? Tako kot tekmovalc ne moreš ratati vrhunski čez noč, tudi trener, serviser ali pa spremljevalc je pač potrebno dati ponovno neko šolo za sabo in jaz se predvsem učim. Zato tudi upravljam, bom rekel, vse te vloge pomočnik serviserjev, pomočnik trenerja, glavnega trenerja in se s tem učim. In seveda, mogoče nekega dne bi bil tudi vrhunec moje kariere iti nekam v tujino, ampak v tem trenutku moram reči, da se v slovenski ekipi izredno dobro počutim, tudi sama klima med nami je izredno dobra, nabiram si te dragocene izkušnje, tako da sigurno še nekaj let si želim ostati v domačem okolju. Tako je, ne? V slovenskem teku, kot vemo, imamo zelo perspektivno žensko mlado ekipo. Tako je. Fantov je malo manj in verjamem, da ti je to največji strokovni izziv s to mlado ekipo, doseči rezultate in da je recimo naslednja olimpijada v Koreji tisti neposreden cilj, za katerega že danes delate. No, mi smo s 1. majem začeli novo, bom rekel, olimpijsko obdobje in seveda vso naslednja 4 leta bojo podrejena olimpijadi v Koreji. Če pa pogledamo, ja, na eni strani imamo zelo močno žensko ekipo, ki prihaja v tista leta, kjer bo treba pokazati ne samo v mladinskih kategorijah, ampak tudi v članskih svojo nadarjenost. Pri fantih imamo nekoliko večji problem, zato ker imamo nekoliko manjšo bazo in pa tudi sami tekmovalci po karakteristikah ali pa sposobnostih so nekoliko slabši. Ampak to je za trenerje še večji izziv in moja želja oziroma moj cilj, če bi se ga zdaj zastavil za naslednje 4 leta, je sigurno ne samo peljati moškega na olimpijado v Korejo, ampak postaviti na štart moško štafeto. Kar pa mislim, da če bi imeli 4 enakovredne tekmovalce, bi bil ne samo uspeh končne uvrstitve, ampak predvsem dokaz sistematskega in načrtnega dela, da bom rekel, iz 10 let, ko smo bili brez tekmovalca na olimpijadi, pa potem v bistvu postaviti na olimpijske igre 4 tekmovalce, kar pa mislim, da bi bil velik uspeh. Pogoji za delo v tekaškem športu so v Sloveniji verjetno kar dobri, če vzamemo Pokljuko, Oroglo in naslednje leto se še obeta nov nordijski center v Planici in kot vemo, Planica leta 19 kandidira za svetovno prvenstvo. Tudi to so pravzaprav neke spodbude za delo v tekaškem športu, ne da? Vsekakor so spodbude, vendar pa na nek način imamo centre, kot so Rogla, kot so Pokljuka, tudi Planica. Ampak tukaj imamo en manjši ali pa večji problem, ker je pač še vedno to precej oddaljeno in pri teh mlajših kategorijah, kjer želimo usklejevati in šolo in pa vrhunski šport, bi bil veliko bolj vesel, če bi recimo nordijski center v Medvodah, ki ga tudi imamo,
pač bil večkrat na razpolago. Žal temu ni tako, tako da predvsem klubi in pa tekmovalci so še vedno, in pa tudi reprezentanti so še vedno obsojeni na to, da morajo pač vsakodnevno se pač voziti. Sicer se neka lepša zgodba kaže z Planico, ker je tudi sama infrastruktura za spanje in pa vse ostalo razmeroma dobro že trenutno v Planici organizirana, vendar pa tam se bojim, da če ne bo svetovnega prvenstva leta 2019 v Planici, potem tudi sredstev za izgradno nordijskega centra v celoti, kar pa štejem predvsem za tekaški del, ne bo in bomo še vedno ostali na tistem, kar imamo v tem trenutku. Torej, jaz upam, da se bojo vsi ti načrti, ki so še pred vami v smučarskem teku, uresničili. Najc, hvala za tale lep pogovor in